Listi iz Visoške kronike, tretji del. S tem je bila razprava tistega dne dosegla svoj konec in glavar je odredil, da naj se obtoženka odvede v zapor v mestni hiši, da naj se ji oduzamajo težke verige in da bodi ondi zaprta celo noč, dokler se je ne odvede na kraj, kjer bode voda dokazala njeno čistost ali njeno hudobijo. Občini se je obenem zaukazalo, ker je mogoče, da je ta noč zadnja v življenju Agate Eme Švarc-Koblarjeve, da ima vse preskrbeti, kar si bo poželela in izbrala. Tudi se lahko pusti nekaj priletnih žensk, da v noči ostanejo pri nji in da z njo molijo, če bi tu in tam imela željo moliti. Sedaj se je zopet pripetilo, da je brat Jurij zbudil splošno pozornost in smem tudi zapisati splošno zadovoljnost. Jaz sem tičal na svoji klopi in nisem pristopil k njim, da bi jo pred celim svetom pripoznal za svojo. Mučila me je še vedno svetna ošabnost. Brat Jurij pa je zopet priskočil, je vzel v svoje roke ter jo prenesel z odra na voziček, da je rožljalo železje in da so ženske takoj tičale v glasnem joku. Agata je celo dopoldne veliko trpela. Trpela je muke, kakor si jih peklenšček hujših izmisliti ne more. Ni torej čuda, da jo je v tistem hipu, ko jo je Jurij jemal z odra, zapustila zadnja moč in da jo nezavesti omahnila v njegove roke. Ta se ni dolgo pomišljal. Skočil je z njo na voz, sedel tik nje ter jo objel okrog pasa z močno roko, da ni mogla pasti svojega sedeža. Njena glava je omahnila na njegove rame, on pa je lahkodušno vzkliknil. Poženi, švajfštrik. In Mihol je pognal konjiča, da si je sedel na vozu človek, do katerega ni imela pravica nobene moči. Helebardirja sta stopala ob vsaki strani voziča. Ljudstvo pa je Jurija glasno hvalilo. O meni ni govoril nikdo. Loško ženstvo se tisto popoldne ni hotelo pomiriti. Glavni srd se je kuhal proti Marksu Wulfingu, ki je po splošnem mnenju ženstva krivo pričal. Mesarica, pekovka, mati Bergantova ter dekle in posli so iskali to krivo pričo po celem mestu. Okrog 5 ure so zasledile Marksa v Oslovski ulici, ko je vstopil k Bergantu. Ni se bil še dobro usedel, že je mrgolela Oslovska ulica od razburjenih žensk, starih in mladih. Bergant, zvit možakar, se je obnašal tako, kakor so okoliščine kazale. Pozval je Marksa, da naj zapusti gostilno, ker pri njem ne dobi pijače. Marks je občutil sramoto tega poziva, tako je vstopil v svoji ušabnosti v Oslovsko ulico. Babnice so kar zapiskale in se pognale v njega. Ker je bil silno močan, se jih je od pričetka odbranil, odrival jih je od sebe, ter se tako preril na trg. Tam pa je bilo sovražnic vedno več. Prve so bile prišle praznih rok, poznajše pa so že nosile metle v rokah. Prav nič niso govorile, le opletale so ga, da je Marks kmalu spoznal, da mu ne bo več dolgo ostati. Prenesel je še nekaj udarcev, nato pa se je spustil v dir proti vodnim vratom. Ženske pa za njim, kakor tolpa lovskih psov za zajcem, katerega je vzdignila iz resja na brdu. Niti nazaj se ni upal pogledati. Drl je čez most mimo kapucinske cerkve, kjer so delali zidarji. Ko so ženske pripodile Wulfingovega sina mimo, so ti zidarji takoj spoznali, kaj se godi. Usulo se je malte in apna na mimo letečega, da je Marks izgledal kot zid, ki so ga ravno kar na novo ometali. Tako neslavno se je končalo pričevanje Marksa Wulfinga. Od tistega dne je bil izginil, da niti lastni ljudje niso vedeli, kam.